Lepo pozdravljeni vsi na ta čudovit prvi poletni dan. Danes ena zanimiva tema, in sicer v letošnjem letu je na BI področju prišlo kar nekaj novosti. Večino smo v bistvu že obravnavali tudi, in sicer predvsem na področju Fabrika in pa poslovno inteligenčnih orodij, katera so se pojavila v zadnjem obdobju. Smo pa malenkost na stran dajali nekatere trike in novosti, kateri so v bistvu tudi prispeli znotraj Power BI-ja in pred poletjem, mislimo, da je čez morda malo lahkotnejšo temo in to vam bomo skupaj z mojimi sodelavci danes poskušali tudi predstaviti. Z mano je Špela Ognjanović, vodja projektov, Kristjan Gregorec, BI razvijalec in pa Erik Fabjan, BI analitik, kateri vam bodo skupaj nekako poskušali približati teme, katere so se predstavile v zadnjem in pojavile v zadnjem obdobju na BI področju in kasneje se vam bodo tudi predstavili. Morda pa za začetek predstavimo tudi, kdo smo, za tiste, kateri morda nas še ne poznate. Se je pojavil en rahla tehnična težavica, bomo tole takoj rešili. Evo, takole, pa smo skupaj. Torej, smo ekipa B2BI, ki se ukvarja s celovito vpeljavo poslovne inteligence v podjetja. Nekako delujemo na 4 segmentih. Na prvem delu na razvoju podatkovnih skladišč, potem imamo razvoj BI sistemov, ukvarjamo se z napredno analitiko, kamor spadajo neke napovedi, potem imamo umetno inteligenco, strojno učenje in pa tako imenovani Internet of Things, in pa ne nazadnje tudi razvoj analitičnih kompetenc, katere nekako tudi spadajo tak podobni webinarji, kot je današnji. Kot lahko vidite na spodnjem slajdu oziroma na spodnji strani tega slajda, ki ga trenutno prezentiram, nam zaupa že kar mnogo velikih podjetij v Sloveniji, pa kar nekaj takih še je, kateri tu tudi niso prikazani še zaenkrat. Tako, nekako bomo danes predstavili 9 trikov in novosti, ki olajšajo delo z Power BI. In kot prva se nam bo v bistvu predstavila in povedala, kaj jo navdušuje pri Power BI-ju in kaj jo presenetilo kot nekaj novega v zadnjem obdobju Špela. Tako da Špela, izvoli, ti kar predajam besedo in pa tudi zaslon. Živijo Primož in vsi ostali. Pa si bomo za začetek pogledali nekaj osnovno BI arhitekturo, da bomo potem lažje umestili nekako te trike in novosti v okolje. Torej, osnovna BI arhitektura se začne pri podatkovnih virih. Te prečrpamo oziroma zajamemo pod eno streho v podatkovno skladišče, tako imenovano tudi podatkovno jezero. Tukaj se potem zgodi največ transformacij. Ko so tabele, končne verzije tabel pripravljene, jih potem prečrpamo v analitične modele oziroma kocke, kjer sestavimo model in napišemo izračune, potrebne za vizualizacije oziroma za končno Power BI poročilo. Za vsakega izmed teh korakov pa lahko definiramo tudi 4 ključne vloge. Prva ključna vloga je razvijalec podatkovnega skladišča, ta skrbi za zajem in transformacijo podatkov. Potem druga vloga je razvijalec podatkovnega modela, ki sestavi analitični model, napiše vse potrebne izračune in jih potem oblikovalec poročil uporabi za vizualizacijo oziroma oblikovanje poročila. Kot zadnja vloga so pa tudi končni uporabniki, ti so v bistvu bralci poročil, ki ta poročila potem uporabljajo. Zdaj si bomo pa pogledali za vsako izmed teh vlog nekaj trikov v Power BI-ju in za tudi pripravljanje podatkov. Začeli pa bomo s končnimi uporabniki in bi Erik kar tebi predala besedo. Špela, hvala za ta lep uvod, tudi tebi, Primož. Zdaj, s čim se bomo danes mi ukvarjali, je, se pravi, vidite tukaj na mojem ekranu, lahko neke 3 glavne segmente v tem prvem sklopu. Se pravi, pogledali si bomo neke naročnine na poročila oziroma subscriptione,
potem neke alerte oziroma avtomatske obvestila, ko naši KPI dosežejo določene vrednosti, in potem še na koncu tako imenovane osebne zaznamke oziroma personal bookmarke. Zdaj, skozi današnjo tole moje predstavitev se bomo nahajali v spletni različici Power BI-ja. Jaz sem si zdaj to že kar odprl. Kaj zdaj tukaj pred sabo vidite? Za tiste mogoče, ki ste novi oziroma ne poznate toliko naših poročil še vsebinsko, pred sabo imamo neko poročilo naših terjatev do kupcev, in levo zgoraj vidimo neke glavne KPI-je, v tem primeru je to, se pravi, vrednost terjatev do kupcev na dan 8. 5. 2022. Potem skozi neko celotno poročilo, ta glavni KPI se analizira po različnih dimenzijah, tukaj vidite po statusih, po razredih, po času in potem po naših strankah. Zdaj, se pravi, če gremo na ta prvi naš trik oziroma lastnost, ki jo lahko uporabljamo, to so te avtomatske naročnine, kako pridemo do njih oziroma kaj to sploh je. To si lahko predstavljate tako kot neka avtomatska screenshot poročil, ki jih lahko enkrat na dan recimo dobite na svoj e-mail. Zakaj je to koristno? Ja, da ne rabite iti odpirati svojih poročil, pa če se slučajno nič kaj ni spremenilo občutno, ampak da dobite samo en kratek screenshot in iz tega screenshota lahko takoj vidite, kaj se z vašimi podatki, z vašim poslovanjem dogaja. Zdaj, kako to usposobimo, jaz sem tukaj v tem appu, v Power BI servisu, in zgoraj imamo tale gumbek Subscribe to report. Zdaj, če ga jaz kar kliknem, mi tukaj na desni strani ekrana ponudi tale nek meni, kjer lahko ustvarim jaz to novo naročnino. Zdaj, če bi že imeli kakšno ustvarjeno, bi se tudi zlistala, ampak v našem primeru nimamo še nobene, tako da bom jaz kar kliknil Create in zdaj me vpraša, a bi jaz imel to neko standardno verzijo ali pa dinamično. Zdaj, kaj je razlika? Standardna je samo nek tako da snapshot vašega poročila, ta dinamična se pa lahko, recimo, da bolj prilagaja. Zdaj, za danes bomo mi si pogledali tole standardno verzijo, kako izgleda. Zdaj, tukaj si lahko vi nastavite ime, komu želite to poslati, v mojem primeru je to pač mene, da tukaj lahko date še koga drugega. Potem imate možnost, če želite pripeti celo poročilo zraven ali dejansko samo tale pogled, ki ga imamo zdaj, in potem je tukaj si nastavite, kdaj želite, da se začne pošiljati in kdaj konča. Zdaj, tukaj pod frekvenco imamo možnost tudi, da vedno po osvežitvi. Zdaj, to je mogoče smiselno tudi, da si nastavite, se pravi, vedno, ko so podatki osveženi, dobite vi to obvestilo na e-mail in pa lahko vidite, kaj se dogaja z vašimi podatki. Zdaj, če si vzamete pa lahko tudi dnevno frekvenco, in si sami nastavite čas. Ok, in zdaj, če kliknemo tukaj Save, se ta naročnina zgodi in zdaj vidite, imamo tukaj tole naročnino aktivno. Zdaj, kako to mogoče, da si boste lahko boljše predstavljali zgleda, potem, ko dobim jaz na e-mail, sem pripravil v PowerPointu, takole izgleda tale naš e-mail. Se pravi, dobimo e-mail od Microsofta in mi napiše, da sem dobil ta e-mail, ker sem se pravi, naročil na to poročilo in dobite nek screenshot, kaj se dogaja, pa tule zgori tale gumbek, ki vas povabi, da si to poročilo ogledate tudi na internetu. Ok, zdaj, to je prva stvar. Zdaj smo rekli, da si bomo pogledali še tele obveščanje ob doseženih mejah KPI-jev. Kaj pa je to? Zdaj, če smo rekli, da tele naročnine, da se uporabljajo recimo za enkrat dnevno obveščanje, se lahko te, se pravi, spremembe KPI-jev nastavijo mogoče na večje frekvence ali pa v bistvu bolj, se pravi, koncentrirano na neke kazalnike. Zdaj, kaj s tem mislim? Če se jaz prefiltriram recimo samo na zapadle terjatve, v tem primeru vidite, da imamo mi tega za 257.229,31 evra. In recimo, da zapadle terjatve ni glih preveč dobro, da jih imamo previsoke oziroma da jih imamo preveč, zato bi si lahko jaz nastavil mejo, da ko tole preseže 260.000, pa da ne jaz dobim
obvestilo, in potem lahko pogledate, kaj se pa dogaja, da so take številke. Oziroma recimo obrnjeno, če imate recimo kakšne pozitivne kazalnike, za katere ste si neke meje nastavili, ko jih presežete, lahko pa pogledate in presodite, zakaj tako dobro poslujete. Zdaj, kako si pa ta, se pravi, obvestila nastavimo? Z miško moramo iti na to vizualizacijo, kjer želimo, da se to obvestilo ustvari, in s klikom na tele 3 pikce na vizualizaciji je tale druga možnost Set Alert. Spet, tako kot prej, se nam na desni strani odpre nek dodaten meni, kjer se lahko mi zdaj odločamo, na podlagi katere vizualizacije se bo to naredilo, potem tukaj nam na podlagi katere mere, in tukaj se lahko odločimo, kaj bo sprožil to naše obvestilo. Zdaj lahko kadarkoli se spremeni, lahko recimo, če postane večje kot, pa dajmo mogoče za tale primer kar tole večje od, ki smo že prej omenili, se pravi 260 tisoč, napišem noter in potem se lahko odločim, a bi, ko se to spremeni, dobil jaz obvestilo na e-mail ali pa da mi direkt v Teams napiše. To je mogoče tudi koristno, da vsi uporabljamo Teams, verjetno, pa da dobimo obvestilo kar noter. Ok, in ko kliknete Create, se malo, se pravi, zmelje, tukaj desno vidite zgori, in kar hitro se tale alert tudi ustvari. Zdaj vidimo, da je že, in zdaj vedno, kadar bi se tale KPI moj spremenil, oziroma ko bi prišel čez 260 tisoč, bi jaz dobil obvestilo. Zdaj pa še zadnja stvar, s katero se bomo danes spoznali, oziroma si jo bomo pogledali, pa so te osebni zaznamki oziroma personal bookmarki. Zdaj, kaj je njihov namen? Jaz temu rad rečem, da predvsem, če veste, da se vam bližajo kakšni sestanki, kjer morate predstavljati vnaprej neke nafiltrirane zadeve. Recimo, če se na tole naše poročilo navežemo, recimo, da bi na sestanku se pogovarjali o tem, kateri 3 dobavitelji imajo trenutno 3 največje oziroma najvišje terjatve. Bi si jih lahko vi vnaprej naklikali, in potem se sprehodite z miško desno zgoraj na tale simbolček, zdaj pa, in tukaj se nam odprejo teli osebni zaznamki. Jaz jih že imam pripravljene, ker sem jih pozabil zbrisati, ampak zdaj, če jaz kliknem na tele top 3 zapadle, pa bom recimo, da zbrisal, da pokažemo še, kako se naenkrat, se pravi, znova naredi, lahko dam Add a personal bookmark, se mi ustvari tale moj osebni zaznamek in ga lahko poimenujem top 3 zapadle terjatve, pa ga shranim. Zdaj, tukaj je mogoče samo pomembno, da to ne bo vedno top 3 poiskal, ampak da nam bo, se pravi, tale predogled vedno pokazal te 3, ki imamo mi nafiltrirane. Zdaj, če bi se spremenilo, pa bi v našem primeru, se pravi, tale pisarna Ops dobila veliko višje terjatve, kot pa imajo Noble telekomunikacije, bi mi še vedno nafiltrirali tole Noble telekomunikacije. Pa dajmo zdaj pogledati še, kaj se zgodi, še v kakšnem drugem primeru. Recimo, da bi si še želeli pripraviti za nezapadle, podobno zgodbo, se pravi, najvišje 3 v tem trenutku. Pa damo še to, se pravi, top 3 nezapadle. In zdaj, vi, ko pridete na sestanek, se lahko, se pravi, da ne rabite tega premikati in si filtrirati stvari, lahko že recimo vnaprej kliknete samo na tale osebni zaznamek in se vam vse sfiltrira na top 3 zapadle terjatve. Enako lahko tudi za nezapadle, to, kar smo si pripravili, naredite in tako uporabljate. Zdaj, to je zelo dinamično, če bi kdaj želeli te zaznamke kaj spreminjati, lahko recimo, da pri teh nezapadlih še jaz kakšno dodatno podjetje zberem in posodobim, se pravi, to zdaj ne bo več top 3, ampak bodo top 4, dam update in zdaj, ko bom naslednjič to zbral, bodo se mi pokazale te top 4. Se pravi, še enkrat, zakaj je to zelo koristno? Da če imate vnaprej kakšne filtre, si za pripravite, da ne zgubljate časa potem s tem filtriranjem, ali pa da ne pozabite kakšnih filtrov obkljukati, da ne pozabite na kakšne dimenzije in tako naprej. Zdaj, to je z moje strani vse, pa predajam kar tebi besedo, Špela. Super.
Hvala, Erik, super predstavitev. Ok, pa si poglejmo zdaj naprej. Torej, zdaj smo si v bistvu pogledali neke funkcionalnosti, trike za bralce poročil. Zdaj se bomo prestavili naprej in si pogledali v bistvu za razvijalce podatkovnega modela oziroma za razvijalce Power BI poročil, kako v bistvu lahko oni na enostaven način vključite trend line oziroma average, mediano, povprečje, maksimalno, minimalno vrednost na svoje vizualizacije, brez da bi v bistvu napisali ali pa dodali kakršnokoli metriko. Pa se bomo tokrat prestavili kar na Power BI desktop. To funkcionalnosti pa lahko uporabite tudi na Power BI servisu. V bistvu ni vam potrebno biti v Power BI desktop verziji, da se lahko v bistvu uporabite te funkcionalnosti, ki jih bom pokazala. Torej, prej smo si pogledali poročilo za terjatve in obveznosti, zdaj pa imamo pred sabo prodajno poročilo, kjer spremljamo v bistvu prodajno vrednost po različnih dimenzijah. Nekako struktura tega poročila je enaka. Levo zgoraj imamo predstavljene naše glavne KPI-je, potem pa imamo prodajno vrednost razvrščeno po nekih določenih dimenzijah, recimo po mesecih, po nadskupinah artiklah, po poslovalnicah, po skupinah artiklah, ABC artikli in pa na koncu še tabela, ker imamo v bistvu natančneje specificirane vrednosti na artikel natančno in pa dodane so tudi še nekatere ostale metrike in pa odkloni. Zdaj, zanima nas, kako bi pa v bistvu mi razbrali nek trend iz te vizualizacije po mesecih. Mogoče včasih lahko trend že na oko vidimo, je pozitiven, je negativen, v nekaterih primerih, recimo tudi mogoče v tem našem primeru, pa ni ravno očitno, ali imamo pozitiven trend, ali je negativen trend, kakšen je bil trend lani, kakšne so potem spremembe na letos in bomo si v bistvu na enostaven način pogledali, kako na vizualizacijo po mesecih vključiti trendno črto. Bom kar skopirala to vizualizacijo, jo dodala na novo stran, torej da izhajamo kar iz te obstoječe vizualizacije. In prvo kot prvo, mi potrebujemo za trendno črto nekako zvezno os. Zdaj, ko imamo mi mesece zapisane kot tekstovno obliko, je to kategorična os. Zaradi tega je prva stvar, moramo v bistvu našo x-os prilagoditi oziroma nastaviti, da bo zvezna, nekako povezana. Torej, iz x-osi bomo odstranili kvartal in pa mesec in za zvezno os bomo potrebovali, da dodamo nekako številsko vrednost. Torej, številska vrednost je pa mesec ID, recimo, tukaj. Torej, zdaj pa lahko zazna sam graf, da številska os je pa lahko zvezna ali pa tudi kategorična. V tem primeru vidimo, da vse številke niso niti izpisane, kar si bomo pogledali tukaj na nastavitvi x-osi. Imamo opcijo vrsta prekinjena, ali pa neprekinjena ali pa kategorična. Ampak kadar imamo mi tekstovno obliko x-osi, je samo opcija kategorično. Tako da vedno rabimo potem za trend os nekako neprekinjeno našo x-os. In to lahko dosežemo, če damo nekak mesec ID, lahko dodamo tudi celoten datum v našo x-os in bo vedno zaznal, kot da je to nekako neprekinjena x-os. Ko omogočimo torej neprekinjeno x-os, se nam spodaj na urejanju te vizualizacije pojavi opcija vrstica trend. Recimo prej, če tu pokažem na tem grafu, prej te opcije v bistvu ni bilo. Tukaj imamo samo referenčne črte, opcije za trend tukaj v glavnem ni. Zdaj, ko pa smo omogočili zvezno neprekinjeno os, se je pa pokazala tudi opcija za trend. Jo vključimo in nekako vidimo, da gre trend rahlo navzdol. Potem pogledamo si neke napredne opcije, kaj lahko še dodatno preverimo in vidimo, ali je dejansko ta trend pravilen ali napačen. Tukaj spodaj vidimo, da imamo opcijo združi niz ali pa razdruži niz, ki je trenutno vključena, kar pomeni, da nekako zdaj nam obe metriki, torej prodaja v letošnjem letu in pa prodaja v prejšnjem letu, združi skupaj, vzame trend kot skupaj. In če izberem opcijo, da nam razdruži ta niz, še malo povečamo debelino črte, izberemo opcijo, da se niz razdruži, nam potem posebej naredi trend za letos in trend za lani. Torej, mogoče nisem omenila, da naša v legendi vidimo prodaja selected year, je mišljeno kot izbrano leto, v primerjavi s prejšnjim letom je pa siva črta. Tako da zdaj pa lahko nekako zaznamo, da lani smo imeli negativen trend, smo mogoče naredili neke ukrepe, sprejeli neke določene ukrepe in se
Torej letos to pozna in je trend nekako pozitiven, ne? Lahko vidimo spremembo, ki smo jo uvedli, pozitivno vpliva na naše poslovanje. Evo, in na tak način smo v bistvu čist brez dodatnih izračunov vključili trendno črto. Ok, pa bomo to vizualizacijo skopirali in pa prilepili. Zdaj bi mogoče nas zanimalo, kaj pa povprečna prodaja, recimo v letošnjem letu. Ne? Torej se osredotočimo na povprečno prodajo, da vidimo mogoče, kateri meseci so pod, kateri so nad povprečjem, da nekako lahko to že čist na hitro bi razbrali ven iz vizualizacije. Si bomo pa to vizualizacijo spet skopiramo, prilepimo, mogoče odstranimo previous year, ker se bi osredotočili samo na prodajo v izbranem letu, torej izbrano leto je leto 2022, in bomo v bistvu spodaj pod vrstica trend vključili referenčno črto. Izberemo referenčna črta, dodaj vrstico in kar poimenujemo v bistvu to črto, rečemo povprečje. Povprečje in pa vrsta, rečemo črta povprečja. Tukaj pa tudi vidimo, kakšni v bistvu izbor imamo, kakšne črte lahko dodajamo potem na vizualizacije. Rečemo črta povprečja. Torej črta jo mogoče spet malo ojačamo, pa spremenimo barvo, da bo bolj vidno. In pa recimo dodamo še oznake podatkov. Zdaj, če je samo črta, bralci ne bodo ravno vedeli, kaj točno to pomeni. Mi, ki smo črto nastavili, vemo, ampak recimo tudi čez mesec, dva bomo pozabili. Zato vključimo oznake podatkov in pa spodaj imamo slog, kjer rečemo, da naj prikazuje ne samo podatkovne vrednosti in ne samo imena, ampak rečemo kar oboje. Da se tudi tukaj le zapiše, drugo barvo, povprečje je torej nekako 5 milijonov. In tako pa lahko zelo hitreje vidimo, kateri meseci so pod povprečjem, kateri meseci so pa nad povprečjem. Na tak način lahko zdaj mi dodajamo še nekako mediano, maksimalno vrednost, minimalno vrednost, pa bomo vključili še eno črto, samo kliknemo na plus, dodaj vrstico, pa rečemo maksimalna vrednost. Maksimalna vrednost. Sem jo spremenila. Maksimalna vrednost, ker recimo, da vključimo mediano, je približno nekako enaka kot povprečje, bi se mogoče za današnji primer slabše videlo, pa bomo vključili maksimalno vrednost, torej največja vrednost, da takoj vidimo nekako, ki je naša meja. In na enak način vključimo podatke in pa izberemo podatkovni slog, da prikazujemo obe vrednosti. Zdaj edino tukaj sem potem spremenila maksimalno vrednost, je v bistvu povprečje. In pa tukaj potem maksimalna vrednost. Ok, tako, in zdaj smo dobili v bistvu več vrednosti na grafa. Seveda se še vedno poskusimo držati, da ostane graf nekako pregleden, da ne damo preveč stvari na en graf, ker potem se ne več uporabnik ne znajde, bralcu poročil je potem čisto preveč stvari naenkrat, zato smo dali trendno črto na en graf in naredili novo vizualizacijo, kjer smo vključili maksimalno vrednost in pa povprečno vrednost. Tako da, če se vrnemo zdaj na slajd, smo si torej pogledali, kako lahko kot razvijalec podatkovnih poročil na enostaven način vključimo zraven trendno črto, povprečno črto, mediano, kakšno maksimalno, minimalno vrednost, brez da v bistvu napišemo dodatne izračune. Če mogoče še kakšno vprašanje, pa ga lahko tudi postavite v Q&A, pa bomo sproti ali pa na koncu probali odgovoriti. Kristjan, zdaj bi pa predala besedo tebi, da še ti v bistvu predstaviš, kako pa kot nekak razvijalec podatkovnega skladišča lahko vključiš neke nove trike in pa novosti v svoje vsakdanje delo. Torej, hvala Špela. Kot omenjeno sem BI developer, večinoma razvijam rešitve na platformi Microsoft Fabric in predlagam, da si pogledamo, kako na enostaven način pripravimo podatke za obdelavo v Power BI. Preden se tega lotimo, bi bilo dobro omeniti nek standardni način razvoja BI rešitev. Običajno imamo lokalno pripravljeno podatkovno skladišče, samo mogoče da še omenim, smo v tem delu v zajemu podatkov, tukaj se bomo ukvarjali. In običajno, ko razvijamo rešitve, se nahajamo lokalno.
kar pomeni, imamo lokalno pripravljeno podatkovno skladišče, z katerega podatke črpamo, imamo nameščen gateway, katerega uporabljamo za prenos podatkov iz lokalnega okolja na portal. Ko pa na to podatke opazujemo v Power BI portalu, se mogoče sploh v bistvu ne zavedamo, ampak smo že znotraj Fabric okolja. Kar tak način arhitekture zahteva, pa je imeti konfigurirane virtualke za razvoj, potrebno je poskrbeti za VPN-e, skrbeti za strojno opremo, licence in tako naprej. Črpanje podatkov in priprava podatkovnega skladišča lahko iz teh razlogov postane kar zahtevno, dolgotrajno in drago opravilo. Ko smo znotraj Fabric okolja, pa te stvari postanejo bolj dostopne tudi posameznim zaposlenim, ne le razvijalcem. Pa mogoče na hitro še ponovitev, kako pripraviti Fabric okolje. Zdaj zaradi časovnih omejitev sem pripravil prezentacijo najprej po korakih, drug del, ko pa imamo prenesene že vse podatke, pa bomo na to naredili skupaj v živo. Torej, za začetek najprej odpremo delovni prostor. To gre v bistvu po enakem postopku, kot smo ga navajeni že iz klasičnega Power BI portala. Na levi pasici kliknemo na Workspaces in Add a new workspace. Dodamo mu ime. Nato pa ga lahko povežemo na testno kapaciteto ali v primeru, da imamo na nivoju podjetja Fabric že omogočen, pa ga lahko na to kapaciteto tudi povežemo. Kot smo si pogledali v primeru Špele, smo se srečali s prodajnim poročilom. Da takšno poročilo pripravimo, pa najprej potrebujemo podatke. Da se lotimo črpanja, v bistvu najprej rabimo spremeniti naš uporabniški vmesnik. Tukaj, ko imamo Power BI, lahko samo kliknemo na ikonco in ga spremenimo na Data Engineering. Podatke, ki jih bomo prečrpali, bomo v bistvu shranili v Lakehouse. Lakehouse gre za združeno arhitekturo podatkovnega skladišča in podatkovnega jezera. Da ga ustvarimo, kliknemo na New in dodamo nov Lakehouse. V našem primeru ga poimenujemo recimo po kakšnem viru podatkov, recimo Lakehouse Azure. In ko ga na to odpremo, v bistvu vidimo, se nam pojavi tak uporabniški vmesnik, kjer izberemo način črpanja podatkov. V našem primeru bomo sedaj uporabili Dataflow Gen 2, ki je pa v bistvu stvar, ki je zelo podobna Power Queryju, ki smo ga pa že navajeni iz Power BI. Tukaj imamo potem nekaj dodatnih možnosti, ampak gre za stvari, ki jih večinoma tudi že poznamo. Izberemo naš vir podatkov. Izberemo naš vir podatkov. Zdaj v našem primeru bo to Azure SQL baza. Vnesemo poverilnice in vse, kar je potem potrebno narediti, pa je izbrati seznam tabel, ki jih želimo črpati. Torej, najprej kliknemo na Azure SQL bazo, poverilnice. No, mogoče da še tukaj pokažem. Imamo v bistvu tak širok uporabniški vmesnik, kjer imamo veliko količino različnih virov, na katere se lahko povežemo. Teh konektorjev je tudi kar nekaj, tako da mislim, da praktično za vsak vir podatkov se tukaj najde možnost povezave. Torej, ko smo izbrali naš vir podatkov, lahko v tem vmesniku tudi potem izberemo tabele, ki jih želimo črpati. Danes se bomo posvetili predvsem trem tabelam. Šlo bo za tabele prodaje, torej prva tabela, ki bomo imeli efekt prodaja. Imeli bomo potem še partnerje ter potem skrbnike stranke. Mogoče, da še na hitro samo pogledamo, kako te tabele izgledajo. Torej, v tabeli prodaje imamo fakture. Vsaka faktura je vezana bila na prodajo nekih določenih artiklov. Kar smo prodali partnerjem. In potem pa še imamo podatke o cenah, torej kot so prodajne cene, količine in tako naprej. Nato se pa pomaknemo na tabelo partnerjev, ki jo tudi prečrpamo. Tukaj vidimo, imamo najprej ID partnerja, potem imamo državo, naziv. Če pa pogledamo malenkost bolj desno, vidimo, imamo tudi tabelo
polje skrbnika stranke ID. Nas bi mogoče v bistvu zanimalo kasneje tudi dobiti neke druge informacije o teh skrbnikih, torej recimo ime in priimek, kar v tej obliki trenutno ni možno. Zato bomo prečrpali tudi tabelo skrbnikov strank. To tabelo bomo kasneje pridružili. Tako da mogoče samo za uvod. Tukaj imamo te 3 tabele, katere črpamo. In na levi pasici mogoče vidite, imamo še neke druge, ki jih smatramo, da so lahko povezane s prodajo, ampak to zaenkrat ni toliko pomembno. Ko imamo narejen naš izbor, v desnem delu kliknemo Publish in vse, kar smo sedaj izbrali, torej vse te tabele, se tudi prenesejo. Zdaj, kar je tukaj pomembno, mogoče vidimo, imamo tudi data destination, to je potem ta lakehouse, ki smo ga prej ustvarili. Zakaj je to pomembno? Pa je predvsem zaradi tega, ker lahko s tem omogočimo v bistvu mi tudi razvoj podatkovnega skladišča drugim razvijalcem. Če smo navajeni mi Power Query pripravljati lokalno, imamo vedno težavo, da v bistvu ne moremo tistih podatkov zapisati v bazo. Tisti podatki so samo začasni in vse transformacije in vsi prenosi, ki jih v bistvu delamo, živijo samo znotraj Power Queryja, kar pa mogoče ni najboljše. Predvsem v primeru, ko se širi količina modelov, ko imamo več razvijalcev, ampak v primeru data flowov pa podatke lahko zapišemo, kot smo jih našli na viru, v lakehouse, ki ga mi obvladujemo. Torej, to je v bistvu bil ta prvi del, ki smo si ga pogledali, torej napredne tehnike dela s podatki. Sedaj pa predlagam, da se premaknemo na del v živo. Gremo na splet, v Power BI portal. In si pogledamo, kako v bistvu lahko z podatki, ki jih imamo na lakehouseu, pripravljamo različne transformacije, kako jih pregledujemo in na to, kako jih potem tudi v bistvu po transformaciji zapišemo. Tukaj imam sedaj svoj Power BI portal. Najprej, da omenim, na začetku imamo ta data flow, ki smo ga prej ustvarili. Imamo tudi lakehouse, v katerega smo podatke prenesli. Da pa sedaj podatke pogledamo, pa se še mogoče malenkost vrnem, pa smo pripravili notebook. Pri notebookih v bistvu gre za interaktivno okolje, ki omogoča pisanje in izvajanje kode v različnih programskih jezikih. Tukaj je običajno uporabljen predvsem Python in kot vidimo, vsaka notebook datoteka je sestavljena iz različnih celic, kjer lahko vsaka celica vsebuje kodo, besedilo, slike, grafe, ampak primarno pa tukaj dodajamo kodo in rezultati se prikažejo takoj pod celico, ki jo izvajamo. Še mogoče malenkost v uporabniškem vmesniku. Torej, na levi strani vidimo v bistvu tabele, ki jih imamo prenešene v naš lakehouse, tako da v bistvu ne rabimo potem menjati okolja, zato da bi vedeli, kaj se tam nahaja. Notebook lahko povežemo na ta, lahko ga povežemo na tudi kak drug lakehouse, ampak te interakcije so potem tudi možne. Zdaj mogoče za začetek, tukaj smo dodali pozdrav svetu, kot je tudi velikokrat uporabljeno. Samo zato, da pokažemo, še enkrat poženemo, kliknemo samo na ta gumb za run cell, oziroma da izvedemo kodo, vidimo se, rezultat celice se tudi izpiše. Potem pa se mogoče vprašamo, kaj pa, če si mi mogoče nismo toliko blizu z pisanjem kode same, da bi mogoče želeli imeti bolj takšen način dela, kot smo ga navajeni, kjer bi želeli mogoče kaj klikniti, kaj preveriti. Zdaj, to lahko v bistvu naredimo z Data Wranglerjem. Torej, to je orodje, ki ga imamo omogočenega znotraj notebookov, da ga uporabimo, pa v bistvu rabimo imeti mi pripravljeno mogoče samo kakšno tabelo, oziroma lahko delamo z data frame. Data frame bomo smatrali kot začasne tabele. Kako ga naredimo? V bistvu kar preprosto. Izberemo tabelo, katera nas zanima. V našem primeru, recimo, da nas predvsem zanima mogoče ta
prodaja, tole tabelo lahko samo kliknemo in prenesemo v platno našega notebooka. Ko tole naredimo, vidimo, v bistvu se nam tudi že doda koda, ki bo naložila te podatke v začasno tabelo. Tukaj lahko potem samo spet kliknemo za izvajanje kode, počakamo kakšno sekundo ali več. In te podatke bomo potem lahko tudi pregledovali. Zdaj, tukaj mogoče gre za malenkost večjo tabelo, ampak tudi nič hudega. Med tem, ko se izvaja, lahko v bistvu, če nas zanima, tudi gledamo, kaj se dogaja, v katerem delu smo, ampak to je mogoče zanimivo predvsem potem razvijalcem. Sedaj, ko smo to dodali, pa v bistvu vidimo, imamo tudi že prikaz tabele. Tako da lahko jo na hitro preverimo. Mogoče že na prvi pogled v bistvu vidimo, da so pa kakšne vrednosti podvojene. In to je tudi mogoče kakšna skrb, ki jo velikokrat imamo. Zdaj, da te podatke preverimo, mogoče kaj filtriramo, sortiramo, pa se lahko vrnemo v Data Wrangler. Ko nanj kliknemo, vidimo, najprej piše Finding Data Frames in imamo tukaj potem sedaj omogočen ta data frame, ki smo ga kreirali. Kliknemo nanj. In sedaj se nam Data Wrangler kot tak tudi odpira, mogoče za začetek, kako sploh izgleda. Torej, na levi pasici imamo najprej, kaj vse s podatki lahko mi delamo. Tukaj vidimo, imamo možnosti kot recimo kakšen find and replace, možnost formatiranja, sortiranja, filtriranja, vse to si bomo pogledali, ampak samo mogoče za začetek. Tukaj levo spodaj bomo v bistvu videli, imamo korake transformacij, ki jih bomo izvajali, in vsi ti koraki, ki jih bomo dodajali, se bodo v bistvu kot koda, kot Python koda izpisali v tem osrednjem delu. To kodo bomo kasneje prenesli nazaj v naš notebook. V sredini, tukaj vidimo, imamo potem pogled tabele, imamo potem tudi kakšne informacije o manjkajočih vrednostih, enoličnih vrednostih in tako naprej. Podobno pa imamo tudi v bistvu na desni strani, ker imamo čisto kratek povzetek, recimo 1000 vrstic. Od tega jih imamo 500 podvojenih. Da sedaj te podatke dedupliciramo, torej mi nočemo v bistvu dvakrat šteti iste prodaje. Si jih lahko mogoče najprej razvrstimo, da pogledamo, če je to res ustrezno. Tako da kar kliknemo potem na Sort and Filter, kliknemo Sort. In sedaj povemo, po katerih poljih bi mi v bistvu želeli razvrščati. Pa recimo mogoče, da bi želeli razvrščati po fakturi. Potem znotraj fakture bomo razvrščali po artiklu. Pa mogoče, da še želimo sortirati po partnerju. Ko smo to naredili, lahko naš izbor tudi potrdimo, kliknemo na Apply. In bomo sedaj tudi v predogledu videli v bistvu, da so se vrstice razvrstile. In kot smo sumili, v bistvu vidimo sedaj, da imamo vsako vrstico podvojeno. Lahko pogledamo tudi po vrednostih. Tako da naš sum je sedaj se tudi uresničil. Zdaj, kar še je potrebno narediti, pa je v bistvu, da te vrstice samo odstranimo. V tem primeru se vrnemo na Find and Replace, ali pa mogoče, če ne vemo sedaj, v katerem meniju bi se kaj nahajalo, lahko tudi napišemo, recimo mogoče kar Duplicates in vidimo, takoj imamo možnost Drop Duplicate Rows, to lahko tudi kliknemo. Zdaj, lahko to naredimo po celotni tabeli, lahko izberemo samo polja, če mislimo recimo, da bi se po kakšnem ID-ju ali pa številki vrstice podvajale vrednosti, ampak v tem primeru lahko kar po celotni tabeli, rečemo Apply. In spodaj tudi vidimo, se nam ta koda dodaja, bomo videli, za vsak korak. Sedaj, ko smo zadovoljni s tem, kar smo naredili, torej vse transformacije smo izvedli, pa lahko v bistvu vso to kodo, ki smo jo spodaj videli,
na enostaven način dodamo v naš notebook. Kliknemo Add code to notebook. Pojavi se nam predogled. Vidimo tudi, da je ta koda bila zgenerirana z Data Wranglerjem. In na koncu vidimo, bomo tudi odvrgli odvečne vrstice. Kliknemo Add. In sedaj tukaj je potem ta koda, ki smo jo zgenerirali. Te celice lahko tudi premikamo. Mogoče sem si prej pripravil kar razdelek za transformacije. Kar kliknem Move Cell Down. In vse, kar je potrebno sedaj narediti, pa je, da te transformacije tudi dejansko udejanjimo. Kliknemo na Run Cell. In se nam v bistvu prikaže ta data frame oziroma virtualna tabela po vseh teh korakih, ki smo jih dodali. In zdaj, ko pa smo mi vse te transformacije v bistvu pripravili, pa bi mogoče želeli tabelo na koncu samo še zapisati v naš lakehouse. Tukaj je mogoče potem potrebna samo ena vrstica kode, ampak ni nič pretiranega. Če si pogledamo ime tega data frame oziroma virtualne tabele, ki jo imamo, je df-clean in ta df-clean bomo mi tudi sedaj v lakehouse zapisali, kar zapišemo torej df-clean, rečemo zapiši oziroma write, bomo kar dodali v formatu delta. To je tip datoteke primeren za prikaz tabele. Torej, da imamo dejansko tabele povezane v lakehouse v obliki tabele same, shranimo v obliko delte. Rečemo v primeru, če tabela že obstaja, jo bomo povozili in bomo samo rekli save as table. V tem primeru pa potem navedemo samo ime, kot želimo za tabelo dodati. Mi lahko kar rečemo fakt prodaja in celico potem tudi zaženemo. Run cell, mogoče bo trajalo kakšno sekundo. In sedaj vidimo, smo v bistvu to tudi izvedli. Zdaj to lahko tudi preverimo. Lahko kliknemo na tables. Sedaj vidimo, tukaj še sicer nimamo osvežene v tem primeru. Lahko kliknemo na refresh. In sedaj to našo tabelo lahko tudi vidimo in dostopamo do nje. Ok. To je bil potem ta drugi del. Uvajanje Data Wranglerja. Pa za konec pa si rečemo, poglejmo še vizualne poizvedbe. Recimo, da smo mi sedaj svoje delo upravili, podatke smo pripeljali in sedaj lahko modeler pripravi še tabelo, tisto partnerja, kot smo si jo najprej pogledali, na način, kot jo kasneje uvažamo tudi Power BI. V tem primeru lahko gremo na SQL Analytics Endpoint od Lakehouse Azure. To je del, kjer lahko delamo poizvedbe z SQL-om. In kar kliknemo na Lakehouse. Ok, sedaj ste videli, smo dobili napako, da ni možno narediti prikaza, ampak se to niti ni mogoče toliko pomembno. Rekli bomo, da dodamo novo vizualno poizvedbo oziroma new visual query. In kar rabimo narediti v tem primeru, pa je, da bomo sedaj vzeli najprej tabelo partnerjev, kot smo si pogledali prej. Poiščemo na levi pasici, torej v pregledovalniku. Rečemo, da gre za tabelo tim partnerjev. Ko tole naredimo, se nam pojavi torej najprej sklic na vir, sklic na bazo znotraj tega vira in tabela. In tabela je partnerjev. Rekli pa smo, da bi nas zanimal ta skrbnik stranke, torej z imenom in priimkom. V tem primeru pa potem lahko to tabelo dodamo. Lahko tudi kliknemo na njo in se nam tudi pojavi v predogledu. Ampak kar mi želimo narediti je to dvoje združiti. To bomo združili z klikom na ukaz Combine, kjer bomo rekli Merge Queries, torej združimo te dve poizvedbi. Združili bomo jo po polju skrbnika stranke, torej najprej v tabeli partnerjev.
k njej bomo dodali skrbnika stranke. Tukaj vidimo spodaj še imamo join kind, left outer, v bistvu pomeni samo, da bomo prvi tabeli pripeljali zraven vse iz druge tabele. Kliknemo na OK. Počakamo mogoče kako sekundo in sedaj vidimo v bistvu, tukaj smo po izvedbi tudi združili. Ampak ko to naredimo, še v bistvu nismo čisto na koncu, ker vidimo spodaj v predogledu, da sedaj imamo v bistvu tabelo partnerjev, zraven pa imamo še sklic na table. Če smo pozorni, pa če še mogoče malenkost povečam, če se bo videlo, imamo pa potem tukaj dve puščici za razširitev. Kar bomo s tem naredili pa je v bistvu, da bomo sedaj pridruženo tabelo oziroma polja iz pridružene tabele dodali k naši prvi tabeli. Lahko izberemo, da nas v bistvu ne zanima potem ID skrbnika, tega že imamo, ampak samo ime in priimek, pa mogoče vloga. Kliknemo na OK. Čakamo sekundo in sedaj v bistvu vidimo tukaj spodaj v predogledu, da imamo tabelo, kot bomo kasneje uporabljali tudi v Power BI-ju. Tako da to lahko shranimo kot view, pogled na podatke. To pa naredimo samo tukaj z klikom na gumbu Save as View, tako da lahko potem tudi iz drugih programov do tega dostopamo. Save as View. Potrebno ga je poimenovati, pa bomo rekli kar mogoče združena tabela, oziroma recimo tabela partnerjev. Tabela partnerjev. In spodaj vidimo se tudi zgenerira SQL, ki je potreben za to poizvedbo. Kliknemo na OK. In to je to. Sedaj v viewih vidimo se tukaj nalaga. Mogoče bo čez kakšno sekundo potem tudi še na voljo. In vidimo, imamo že možnost dostopati do tabele partnerjev. Tako da to je potem v bistvu delo z vizualnimi poizvedbami. In sedaj, ko smo mi vse te podatke pripravili, pa bi jih mogoče želeli še samo v Power BI tudi uvoziti. V tem primeru se bom kar vrnil nazaj na predstavitev, ker bomo mogoče malenkost hitreje še šli, kako pa to naredimo. Znotraj našega portala, če se vrnemo na delovni prostor, imamo možnost klikniti na detajle Lakehouse-a, tako da tukaj spodaj kliknemo View Details in vidimo na Details for Lakehouse Azure, imamo potem ta SQL Connection String. To je v bistvu samo lokacija naše tabele, torej vključuje možnost povezave na Azure SQL bazo, ker vse te baze na koncu v bistvu živijo znotraj Azure-ja. Ta link tudi skopiramo in si odpremo Power BI. Kliknemo na Get data from another source. Ko naredimo to, se nam pojavi uporabniški vmesnik, kjer poiščemo Azure. In rečemo, lahko se povežemo na Azure SQL podatkovno bazo. In sedaj podstrežnik pa v bistvu ta connection string, ki smo ga skopirali, tudi prilepimo. Lahko dodamo še podatkovno bazo, v tem našem primeru gre za Lakehouse Azure. In ko to naredimo, v bistvu vidimo, imamo potem možnost dodajati in to tabelo, ki smo jo ustvarili najprej z Data Wranglerjem in zapisali v Lakehouse, lahko pa dostopamo tudi do tega viewa, ki smo ga sedaj ustvarili z vizualno poizvedbo. Na koncu še tole samo povežemo in model imamo pripravljen, vse, kar pa še je potrebno narediti na tej točki, je pa potem zadeve zvizualizirati. Tako da to pa mislim, da je tudi vse iz moje strani. Hvala za pozornost. Odlično. Hvala, Kristjan. Hvala tudi Špeli pa Eriku. In pa seveda hvala vsem, kateri ste ostali z nami do te točke. Naj povem, da lahko ta webinar, če ste morda, čemu niste mogli dovolj hitro slediti, oziroma če boste kakšno stvar želeli pogledati podrobneje,
pogledajte potem tudi v naši videoknjižnici, dostopni na naši spletni strani, kjer so dostopni tudi vsi dosedanji webinarji in pa nekaj delavnic. Zanimiv je zagotovo tudi podcast, katerega smo lansirali v preteklem letu in v kratkem prihaja tudi nova epizoda z zelo zanimivim gostom. Tako da vse to dostopno na naši spletni strani, kot že rečeno. Potem pa morda še poudariti, da smo z današnjim webinarjem nekako zaokrožili prvo polovico leta in se tudi mi, vsaj na tem delu webinarjev, odpravljamo na rahu in kratek oddih. Z vami bomo ponovno jeseni. Drugo stvar, katero želim morda poudariti, če še niste opazili, smo skupaj z Visoko šolo za poslovne vede oblikovali nov dodiplomski študijski program Poslovna analitika. Zagotovo smer, ki vam bo dala vsa potrebna znanja, katera pač nekako poslovni analitik pri svojem delu potrebuje. Vsekakor pa vabljeni tudi na BI Akademijo 1 in 2, kateri se boste prav tako nekako odvili v začetku oziroma potem nekako sredi jeseni. Seveda smo vam na voljo tudi za kakršnekoli druge izzive ali pa vprašanja, morda kakšne projekte, katere si želite vpeljati v vašo organizacijo. Sem pa prepričan, da vam je današnji webinar dal kar nekaj uvidov in pa nekaj nekaj novih orodij, ki vam bodo pohitrila vaše delo, olajšala vaše delo, da boste pri svojem delu lahko še uspešnejši. Tako, z naše strani je to vse. Hvala še enkrat vsem, da ste se udeležili. Hvala mojim kolegom, da so vam čudovito predstavili novosti, katere so se pojavili v zadnjem obdobju, in pa prijetno poletje vsem. Živjo. Adijo. Hvala, lep dan, adijo.